Pozdravljeni, eksatlonovci. Tako lep dan se je naredil, pa ga žal moram začeti slabo novico. Spomnimo se druge mednarodne tekme z Mehiko. Tam je v žaru borbe prišlo do hude poškodbe. Vsi vemo, o kom govorim. Seveda govorim o Janu Klobasi. Žal so eksatlonovi zdravniki ocenili, da je tvoja poškodba komolca prehuda in bi potreboval več časa za sanacijo poškodbe. To pa na tej točki tekmovanja ni več mogoče. Jan, vidim ti v očeh, da bi rad še tekmoval. Ma res je, ja, ampak smo res v točki, kjer si pač tega ne moremo privoščiti, da bi jaz počival. Poleg tega mi to niti ni bil užitek, da bi se jaz od barake do benča predstavljal in navijal za svojo ekipo, kar mi je bilo zelo fajn navijati za vas, ampak jaz sem prišel sem tekmovati. Žal, tega sem se najbolj bal, da bo prišel do tega trenutka, da moram zaradi poškodbe zapustiti, ampak verjamem, da se vse zgodi z nekim razlogom. Zdaj pa, če dovoliš še moje zelo osebno mnenje. Pred začetkom tekmovanja te nisem smatral za resnega kandidata za zmago. Vse, dokler nisem videl tvojega prvega nastopa. Ti si dobesedno letel po poligonu, dokazal si, da si odličen športnik, da si borec in da imaš mentaliteto zmagovalca. Mene osebno si zelo navdušil in zelo mi je žal, da ne moreš več tekmovati. In vse čestitke za tvoje nastope. Hvala. Jan, kaj pa si ti novega spoznal na tem potovanju v eksatlon? O sebi. Prvo bi rad rekel, da si štem v neverjetno čas, da je taka legenda, kot ti komentira moje poligone in rekel sem na začetki, da se iščem in res je, po moje se vsak tu išče, ampak lahko rečem, da sem se našel in da sem spoznal v teh treh mesecih, da sploh, ko smo bili v vrtcu tam, pa ko vidiš to revščino, da sploh ni pomembno, kaj imaš, temveč koga imaš in ja, jaz sem ful vesel, da imam doma ful podpore in da ni konec sveta, če prijem domov, verjetno me bojo veseli. Se sploh več nekaj ne rečem, pač ful mi je žal, da se je to zgodilo, ampak glavo gor, gremo dalje. Torej, zdaj lahko napišemo, da si se končno našel. Ja, Jan Klobasa se je našel. Jan, zdaj veš, da je tisti trenutek, ko svoji ekipci moraš podati objem pa roko in se posloviti. Ja, eksatlon je definitivno ena najboljših odločitev mojega življenja. Dal mi je veliko, dosti več, kot sem pričakoval. Dal mi je prijatelje. Jaz sem v bistvu v eksatlon pobegnil malo iz realnega sveta. Da malo razmislim stvari brez socialnih omrežij, brez tehnologije, da se najdem. In vse to sem dobil, postavil sem si cilje v življenju, ljudi na pravo mesto in meni je eksatlon dal ogromno. Zastopali smo Slovenijo in se rekel, da ni druge kot pa na polno. Jaz drem vsako tekmo na polno, ko pa oblečem dres Slovenije, pa je to še eno stopnjo više. Žal sem se poškodoval, ampak sem vseeno dokončal tekmo z bolečinami
kar je na koncu se izkazalo za slabo, ker sem še samo bolj pofrdarbal roko in škoda. Jaz sem svoji ekipi zaželel, da garbajo do konca, timu pa Teoti, da se soočita v superfinalu, kar verjamem in sem 100%, da se bo zgodilo. Da imajo naštevane glave in da je najbolj pomemben fokus. Verjamem, da bo moja ekipa upoštevala moje nasvete in zgarbala. Jan! Ajde, ajde.